Živijo, da si punce, tlele imamo zdaj Gmail, rodovni vrtičkar, in nam sporoča Facebook, da se je na ta račun prijavil nekdo iz Trebnjega, včeraj ob 20:09. No, včeraj 20:09 sem bil seveda doma, v Zgornji Besnici. In začuda, včeraj ni delal internet, ne, je nekje blokiral in sem potem vse skupaj pogasnil, ja. Zdaj bomo pogledali review login. Da vidimo, kaj je to za nakurba obveščevalska. Ali ste to bili vi? Ne, jaz nisem bil. Običajno se ne prijavite s tega brskalnika, zato smo želeli pripričati, da ste bili vi. Pred 21. uri. Nil, blizu dol pri Ljubljani, Slovenija. Do njih je, od tam. Pa še en drug priklop je bil. Še en drug. Kdo je zdaj bil to? No, daj hit odpri, no, nimamo cajta. Matjaž Sukič, Mojca, sajma, resnične na Šiško, gledo šli tam, pa tole ni. Dobar, pa gremo nazaj. This wasn't me, ne, to se vede, jaz nisem bil, this, ne, nisem bil, jaz ne. Zdaj bomo v Facebooku poslali, da to jaz nisem bil, ne. Secure account, guest logged here from the login. Ja, to sem itak že izmešal, ne, ne, kaj ne naredim, ne vem. Se ne da nič narediti, ne, so mi zablokirali 20. oktobra, ne. In to na večer, ki se še dal kaj narediti, pred volilnim ok. No, v glavnem, zdaj se nam s temi nič ukvarjal, evo, to bom zdaj zaprl. Ne šmirgli mi bo mesto drugačne reči. Glavno, jaz ne moram spremeniti, ne, te pizdeti očitno so nekako noto drli. Zato je bil pa rjavc zanč v Rusiji, ne. Ker rab hekersko pomoč. In zato njega nič ni na televiziji. Ste opazili, da njega nič ni na televiziji? Da nič se ne pojavlja, se je potuhnil pizdati materna rjavc. Dobo boš batil, ne. Najebo si ga.